te opice so me nekje spremljale, ne, skozi ves ta moj kiparski opus, ne, in prav ta konkretna centralna tukaj, ki jo vidite, ne, je pa nekje že postavljena v današnji čas, ne. Prav zdi se mi, da je nekje že mal enega predznaka tele norije kle v Bosni. Že vidite, dol se mu že roke se mehanizirajo, ne, žalostno gleda v ta svet. Odlikovanje nekje ima že, ne, kot en tak. Naš tale general. Torej, obenem je pa, kot v sami galeriji, ne, je pa to tak naš prednik, na žalost, ki je domiselno postavljen prav nekako centralna figura, ne. Ena izrazitih človeških potreb skozi cel razvoj, od prvih sledi, ki jih poznamo, od Altamire, prvih bivališč, jam in tako naprej, je ta, da se v okolju reproducira in projecira skozi gradnjo, skozi intervencijo v to okolje. Park je nedvomno ena od najžlahtnejših oblik projekcije človeka, družbe, klase skozi zgodovino, je pa v sklopu ostalih, kot so hiša, kot so izdelek, kot so umetnina, značilen potem, da je človek iz narave vzel material, v tem primeru rastlino, drevo, rožo, grm in tako naprej, jo je postavil v en njemu prepoznaven, njemu lasten red in skozi to je pač dosegel neko ureditev, ki ji rečemo park, pa ne glede, kje smo, ali na Japonskem, ali v Franciji, ali v Angliji, ali v Sloveniji. Tle se nahajamo v enem francoskem parku, v enem mehnem ozorcu, edinega francoskega parka v Sloveniji. To je neka osna, pompozna ureditev narave, seveda nastavljena v enem bistveno manjšem merilu, ampak toliko bolj simpatičnem merilu. Torej, vse te plastike imajo nekje en tak pač nekje način mojega dela. Torej, ta grafična slikovita obdelava, ko se nisem dosti v bistvu spremenil od akademije do danes. Ne.
hiša je najbolj kompleksen zapis človeškega življenja. V njej nastaja življenje, v njej nastajajo misli, v njej nastajajo objekti, v njej se snujejo načrti in kot taka je vredna tega zapisa. Človek je imel vedno potrebo, da v hišo, v njeno fasado, v njeno strukturo, v njeno arhitekturo ugradi največ informacij o sebi. O sebi in o času, v katerem je živel. Naloga je bila v začetku mogoče malo je izgledala zapletena, ker je ta objekt, ki je zdaj nastal galerija Janeza Bolke, bil večkrat prezidan in ni dajal tistega vtisa, da bi lahko iz tega nastal en tak zanimiv in dostojen prostor Bolkine skulpture. Zato smo prostor, kar se da očistil na podstrešju, kjer je nastal tudi galerijski prostor, smo očistili vso konstrukcijo, naredili šotorasto streho brez ene podpore. Sama prostorska zasnova je nekje rezultat pogovorov z samim avtorjem Janezom Bolkom in postavljavcem te stalne razstave Milenkom Licelom. No, po vseh razmišljenih pogovorih in analizah smo bolj prišli do rešitve, ki je danes tukaj. Osnovni cilj je bil, kako dosežiti neko neutralnost oziroma nek prostor, ki ne bo preglasil Bolkinih skulptur. To smo se pa odločili, da bi bila vsaj ena večja figura v tem prostoru in je to prav po domeni arhitekta, da bi imel Salomo. Delal sem pa to med vojno. Sama ženska, torej alegorija Slovenije, ima nekje sem skušal tako ponosno držo, torej me bi že ta ideja, da bi na pladnu imela tisto glavo, ne opice, lahko rečemo generala, karkoli. Na levi strani je pa torej glava nosoroga, veste, so nosoroge iztrebljajo. Vsaj pa že nekje razjedena, vendar sem pa v sami tej drži, če bi to zdaj snemal od strani, bi videl na tako ponosno držo. Ne? Karakter objekta pred prenovo je bil zabrisan z mnogimi prezidavami, ki so pač služile različnim namenom in naš osnovni cilj je bil, kako vzpostaviti te osnovne karakteristike objekta, kako jih vrniti nazaj in te značilnosti še nadgraditi. Pred prenovo je bil to nek bife, ki je pač imel različne oblike. Mi smo prostor ščistili, se pravi, da smo pustili samo obodne in glavne nosilne stene, ker povezujemo tudi zgornjo etažo, to se pravi mansardo ali podstrešje z spodnjim, smo eno polje oboka porušili, da so lahko nemoteno te stopnice stekle gor. In simbolično za takšno steno nakazali nekako po konci stoječ obok, ta manjkajoči obok, ki stoji po konci in je istočasno tudi stena, ki jih mora pač za eno galerijo biti čim več. No, te stranske lope pa smo vizualno, ker so pač vezane na park pod 45 stopinj, povezali za takimi preboji diagonalnimi, kot te osnovne osi iz prostora, ki se dejansko vežejo na osi v parku. Te vizualne povezave segajo tudi že iz samega pritličja navzgor v
podstrešje in nakazujejo v bistvu to pot obiskovalca. Prav smo se domenili, kaj bi tako vsebinsko pasal, tak. Torej, tle so te živalske igre, no v tem igrah pa tole znajo zelo veliko povedati umetnostni zgodovinari. So pa to take človeške stvari, kaj, torej, če že Kleopica, ki so to nosorog, stamalmo. Torej, skratka, noter je v teh zadevah ena taka življenjska, človeška nota. Hiša rojstva živali, štala, postaja hiša dokumenta, hiša zapisa o opusu, o živalskem opusu Janeza Boljke. Problem postavitve in problem arhitekture te iste hiše je pravzaprav v tem, da nikakor naj bi ne preglasil niti, niti arhitekt, niti oblikovalec, postavljalec zastave, ne preglasil vrednost plastike. Izjemnost plastike, izjemnost kulture je v tem, da ni fotografija. V veščih rokah kiparja se skulptura živali spreminjajo v intimen občutek o tem, kaj življenje je nasploh. Spreminjajo se v intimen prikaz tega, kako v coni svetlobe, kako v coni sijaja in trodimenzionalnosti plastike eksistira življenje z vseh dimenzijah. Temne lise, luknje, zažrtost v telo pomenijo pravzaprav minljivost in smrt. Namen postavitve je preprosto ta, da obiskovalcu predstaviš misel kiparja na najboljši možen način. Ne samo žival kot podobo konja, opice, bika, nosoroga, ampak žival kot vsebino kompletne avtorjeve misli. Torej, prve sem delal na klasičen način, torej modeliral v glini, in potem vlil malc pa tako naprej. To je pa že bolj sodoben način modeliranja v vosku, sem se navadil tega v livarni v Veroni. Prav ta način, torej direktnega modeliranja v vosek, lahko pa dosežeš te dramatične učinke, ki so ostali še z akademije, torej to je vse odlito z enega kosa. Takrat sem delal, je bil mraz in opice so se držale skupaj. Torej, ta kompozicija ni izmišljena, ampak je taka bila. To lahko povem, to je bila mama, se mi tukaj noseča. Človek lahko v tej kompoziciji izraža to torej dramo teh afen. Modernost je zelo hiter, jaz tehnično in tudi likovno pa tako obvladam, če preko kdaj. Še vsev sam tale kos, ga povečal, tole pa razstavil, ne. Lahko modern, ne. Sam s tem pa nimam vesela. Da se likovne razstave otvarjajo z glasbo, je prišlo nekako že v navado pri nas. In ko me je prijatelj Janez Boljka povabil, da bi nekako sodeloval pri otvoritvi tega paviljona, in ko sem bil prvič tukaj, sem ugotovil, da seveda je treba najdeti neko novo rešitev, ker
predstavljati sem neko napisano skladbo, iz tega bi nastal nekakšen slab koncert. Vzel sem si za vodilno misel sledeče, pogledajte, prvo je tle okolje tega Volčjega potoka, s to svojo urejeno naravo, in drugi element je živali, ki pridejo, volkove živali, ki pridejo v ta paviljon. Gre za to simbiozo rastlinja, človekovega dela, kiparjevega, konc koncev je tudi v tem vrtu ogromno človekovega dela, in njihovo sorazmerje. Premalo se mi zavedamo, da živimo v bistvu vsi ljudje v nekem zvočnem morju, ki se ga ne zavedamo, tako kot se ne zavedamo zraka, zavedamo se, če ga ni. Ta park ima poleg vidne podobe, ki je izredno lepa, ima tudi svojo slušno podobo. To so ptiči, to je šumenje vetra, premikanje, to je odmevi sveta zunaj parka, ustvarja neko ambijent, ki ga mi podzavestno dojemamo. Enako so tudi živali Janeza Bolke, oplemenitene, niso to navadne skulpture, bi rekel, fotografije živali. In tako nekako treba, sem iskal, kako bi ta zvok, to zvočno polje, ki bo takrat v otvoritvi nekako ojačil. Ker vemo, da rastline na določene dražljaje reagirajo zvočno, včasih mehansko, to je z šumenjem listja, pokanjem vej, potem s pretakanjem sokov navzgor. Ne vemo natančno, če reagirajo tudi čustveno. Mi vemo, da gost, ko sonce vzhaja, zapoje, pravno, zazveni. Recimo, da čustvujejo rastline. Kako bi čustvovale, ko bi prišle te lepe živali, se naselile v ta paviljon, ki postaja njihov dom. To sta bilo moje izhodišče in sem naredil nekako, da ta hrib, kot bi vse to zelenje, bi zapelo, zazvenelo, ne samo zapelo, ker zvok je več kot glasba. In potem sem z človeškimi instrumentalnimi glasovi, primerno zvočenimi, primernimi nijansami, poskušamo oživeti tist trenutek, ko živali pride v ta paviljon, ko se naselijo v Volčji potok, te lepe živali danes bolj, da bodo vedno tu ostale, narediti majhen zvočni praznik, da ta hrib kot bi zazvenil. Ko sem prihajal in videl, v kakšnem ambientu je postavljena ta razstava, sem najprej pomislil, da šele tu odkrivam novo potezo našega današnjega razstavljavca Janeza Bolke. Prav gotovo, da je arboretum sam po sebi pojem za posebne vrste lepoto. Je nekaka kvintesenca naravne lepote. In kaj drugega kot skušnjava, da v to lepoto narave nekdo ukomponira še drugačno lepoto. In najbrž ni bilo hote, vendar na ključje se je poigralo, da v to lepoto narave, parka, dreves, cvetja, trat, prinaša Bolka svoj živalski svet. Kot bi hotel reči, da živalski svet je še vendarle bliže tej narave kot človek, ki jo na vse mogoče načine že dolgo izdaja, onečašča in onesnažuje. Pa vendarle vaša udeležba tu potrjuje, da tudi človek in da je tudi človek, čeprav smo, kar smo, del lepote narave.